Hvaljen Jezus, imena Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. O Gospa moja, o Mati moja, Tebi se vso darujem in da se Ti vdano izkažem, Ti danes posvetim svoje oči, svoje ušesa, svoja usta, svoje srce in sebe popolnoma vso, ker sem torej Tvoja, o dobra Mati. Varuj me, brani me, kakor svojo last in posest. Amen. Marija, pomoč kristjanov, prosi za nas. Imena Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Lepo pozdravljeni na kanalu Scutum Fidei v oddaji Za mamine mize. Takoj vas lepo povabim, da delite, všečkate, komentirate, da nakupujete, predvsem berete našo literaturo in širite dober glas o ljudeh, ki jih žene apostolski duh, ki jim bije apostolsko srce in bi radi ponovno priklicali v življenje ali druge ljudi spodbudili, da bi pri sebi začeli graditi katoliške domove, da bi skupaj potem prispevali k obnovitvi vere v našem katoliškem narodu. In moja misel danes se vrti okrog ideje mobi mama. Kaj je to mobi mama? To je zdaj tako moj izraz, ne. Bi rada pokritizirala malo ta pojav, ki je zelo razširjen. Se pravi, vzgoja svojih otrok prek mobitela, ne. Se pravi, zdaj velikokrat se pogovarjamo o tem, da je treba omejevati čas naših otrok na mobilnih napravah in so cela predavanja o tem, tudi po teh katoliških modernističnih zavodih se kar naprej pojavljajo takšni in drugačni strokovnjaki, ki govorijo o tem, kako je treba te naprave torej pravilno, smiselno, omejeno uporabljati. In potem pa me je zbodlo pred kratkim, ko smo šli s Pohoda za življenje z družino in smo šli na Rakovnik, ker mi pač smo si pripravili eno tako malico, eno domačo pečenko pa sveži kruh pa vedno imamo mizo pa stole, ne, ker hodimo pač okoli po mašah veliko in potem si tudi ponavadi kake zajtrke naredimo, da pač manj zapravljamo, ne, ker že itak gre ogromno za gorivo. In skušamo potem, ko kam gremo, si to nekaj lepega tudi narediti, da se otroci veselijo, kakšna sladkarija se kupi pa potem v mojem primeru to pomeni, da ponavadi gremo to v neko, na obronek kake vasi ali kaki cerkvi ali in potem v kakem gozdu letajo, tako da je potem avto popolnoma poblatan. Potem palice imajo tam svoje storže, ne vem, v glavnem naš avto je potem v katastrofalnem stanju. Vse njihove lepe zakmašne obleke so v katastrofalnem stanju. In potem seveda to jaz to sicer podpiram, meni pravijo, da sem neumna, da to dovolim, ne, ampak meni se zdi, da je to absolutno nujno. Velikokrat kake hlače so še raztrgane, tako da, ja, v glavnem to naredimo, no, in tudi tokrat smo pač šli na Rakovnik, ki je tam blizu. Je tam, kdor pozna, je tam pač kapelica pod Golovcem, tam za cerkvijo Lurške Matere Božje in potem smo si tam šli malo v gozd in po svojem scenariju pač midva sva se pogovarjala, fantje so prvi kostanj šli iskat in tako, no, v glavnem luštno. Kot inspiracija tudi za vas. Potem pa smo šli tam, smo imeli avto parkiran, pa smo videli ta kip nov od Don Bosca in tam je bil zraven fantek z mobitelom, ne, in pol sem jaz rekla, pa tako ni mi bil všeč ta kip, ker je tako Don Bosca, pa kaj jaz vem,
Itak, ti večina kipov je tako, zgleda kot en malce tunka, ne vem, pač tudi recimo, če gledaš Salezijanski vestnik, to je vse taka, slike so take, kot da so iz Združenih narodov, pač ja, OZN, ikonografija, no, skratka, pač mi med seboj, bratstvo, enotnost, tako malo, že skoraj v smislu neke Kitajske, no. Skratka, ja, nekako mi ni, instinktivno mi ni bil všeč, ker je, ne vem, tako odbojno, no, neživljenjsko, tako, en tak kontrast s to živo naravo, ki me pač zelo pritegne, ali pa živo evharistijo, ki me pritegne pri maši, ne, potem pa se mi zdi, da gre to v neke take, neko tako olesenelo in tako plastično, ne vem, pastoralo, ki to obdaja. Ampak pač tam smo se potem zapletli v pogovor še za eno drugo družino in potem slučajno sem slišala komentar od mladine, kar je mogoče še bolj pomembno, tam otroci, kaj jaz vem, zgodnji najstniki, moji pa eni drugi so bili, ne, in so, je en fant rekel: "Ja, kako to, da ima ta fant pri Don Bosku, mobitel, ne, saj, takrat ni bilo elektrike, ne." In potem si prav predstavljam, kako bo potem ta fant šel vprašat ali svoje starše ali kakega, kaj jaz vem, kateheta in bo to vprašal in potem bo dobil tisti: "No, no, no, mladenič, to je pa tako malo smešno vprašanje, ne." Ker to zdaj govorim avtobiografsko, ne, ker, če si s takim, recimo, konkretnim vprašanjem prišel, si velikokrat bil deležen tega: "Veš, to je pa v simboličnem smislu, seveda to s tem hočemo sporočiti, da je Don Bosco aktualen za vse čase in sedaj se skušamo približati tudi tebi, dragi otrok, ki imaš verjetno mobitel v roki, in, tako ti hočemo povedati, da je Don Bosco zelo, zadovoljen, s tabo in s tvojimi željami in on popolnoma razume in tudi on ti bo kaj poslal, kako katehezo po mobitelu pa, glavno," in tako naprej, ne. In, zdaj recimo jaz ne vem, kako bi ta fant mislil, ne, ampak vem, kako je to bilo pri meni, ne, ker, namreč moram tudi povedati, da Rakovnik in Salezijanci so integralni del mojega mladosti in še bolj otroštva, ker, pač, smo vsaj 10 let bili, zelo tesno povezani, vsaj 100 Salezijancev je šlo skozi mojo, skozi moj dom. In, v glavnem, precej dobro poznam to, Don Boscovo zgodbo, potem poznam to pastoralo in, vem, kako je to bilo, da od vseh teh, ljudi, ki so šli mimo, skozi, izza naše mize, vedno je bilo tako zelo v posvetnem smislu, pogovarjali smo se o kako delajo centralno kurjavo in ne vem kaj vse, v glavnem, skušali so se v glavnem učiticam približati na ta način, da seveda, kako se oni seveda sploh niso v nekih kolarjih in talarjih in nič in sploh v resnici niso niti duhovniki tako za nas, ne. Ampak, so pač se zapletli z nami v zelo konkretne pogovore in niso nič posebnega in nam nič posebnega ne bodo pridigali, ampak so samo z nami in se čudijo in se, kako smo mi posvetni in kako bi se še radi oni še bolj posvetno obnašali, skratka, hočem reči, iz tega je potem, jaz sem to v glavnem, mene je to precej odbilo kot ves modernizem, ker pač sem videla, da namesto da bi mojo družino reševali iz, krempljev posvetnosti, so jo tja še bolj tja pošiljali, ne. In če si postavil neko racionalno vprašanje ali pa si hotel razrešiti kak teološki problem ali filozofski problem, ne, kot si vsak mladi človek postavi o smislu, o smislu življenja, v katero smer naj grem, ali ima cerkev mi kaj ponujati, to je bilo seveda strašno, strašno nezaželeno, da ne rečem smešno. In, tako so namesto, da bi to družino dvignili, namesto da bi to družino opolnomočili, da bi postala vedno bolj katoliška, vedno bolj samostojna tudi, ne, da bi rekli: "Glejte, to so
ne vem, orodja, ne vem, molite vsak dan rožni venec, to, ne, so preprosto vse vodeneli in bežali za svetom in sedaj imamo to, da imamo Don Bosca z fantkom, ki ima mobitel v rokah in ne vemo se s tem, kaj začeti, ne. No, ampak da se vrnem zdaj k recimo k družini, ki je pač v stiku takšnem drugačnem z modernisti ali pa, ne. In ali pa tudi ne, pač imamo seveda to tipično, da je oče pač ovenel, ne ve, kakšno vlogo ima v družini, se zateka v šport, se zateka v službo, se zateka k mamici, se zateka k prijateljem, se zateka v ekrančke. Potem imaš pa super mami, ki ima seveda službo, je pa praviloma bolj izobražena kot njen mož, tudi ima večjo energetsko sposobnost, ker pač za razliko od njenega moža ona ni priklopljena na pornografijo. Ampak je vse vzvode družine v glavnem na svojih rokah, ker pač, kaj pa češ, če se ji moža sesuli, ne, pač nekdo mora pač peljati naprej stvari. In potem ima seveda svoj mobi in potem, ne vem, ko pridejo njeni otroci iz službe, ne, šole, ona kliče iz službe tam ob pol dveh, dveh in reče: Tinček, vzemi si to iz hladilnika, nalogo si že naredil." Potem mu v glavnem nekaj očita, kritizira, ne, in potem Tinček, če dvigne, če ne, včasih tudi več ne, ne. In tako počasi ta legitimna želja te mame, da bo nadzorovala tega otroka oziroma usmerjala tega otroka, ne, se seveda sprevrže v svoje nasprotje, in namesto da bi ta otrok imel občutek, da ga ona vodi, ga ona dejansko nadzira in terorizira, ne. In no, tu pa spet jaz pridem s svojo staro zgodbo, ne, o tem, da pač ta mama bi morala biti zaščitena od svojega moža, ki bi imel vlogo glavnega zunanjega ministra, se pravi, zasluži denar, torej plačuje položnice, brska po torej po vsebini, ki jo družina potrebuje, bodisi da se izobražuje, bodisi da moli, razmišlja in potem daje smernice svoji družini. Je potem mama zaščitena in je notranji minister in pač notri ureja, se pravi, je v kuhinji ob pol dveh, ko pride Tinček domov. Tinček nima mobitela, on ga dobi kvečjemu v, pri naših fantih so ga dobili šele v, torej nimajo, noben nima mobitela, imamo tisti telefon za klicati in pošiljati SMS-e. Sta pa v začetku osnovne srednje šole dobila obadva naša srednješolca svoj prenosnik, kjer ga uporabljata za šolo. Sedaj pa že postopno tudi ne vem, gledata te kanale, ki jih v glavnem tudi midva, ne, se pravi te, kaj jaz vem, Remnant TV, potem imaš take, kaj jaz vem, Lifesite News, podobne stvari. V glavnem v sodelovanju s starši, ne, mislim, da nam je to ta prehod kar relativno dobro uspel. Skratka, ne, ni bilo te, namreč tega, te potrebe, da bi jaz njih nekako od nekod klicala, ne, ker se mi zdi, da ti starši, se mi zdi, bolj potrebujejo te telefone, da te zdaj že imajo te pametne ure za otroke, ne, sem videla, da. In to je v glavnem seveda v interesu teh staršev, ki so odsotni in si upravičeno želijo vedeti, kje so njihovi otroci, in se upravičeno trudijo jih torej voditi, ne, in usmerjati, ampak seveda na ta način, da so nekje daleč, to ne gre, ne. Ta mama bi skratka morala biti v kuhinji, se pravi, otroci so tu čutna bitja, ne, se pravi, pride domov utrujen, lačen in najprej mora prva negativna čustva odložiti, ne, to pomeni, pride, nekaj mu zadiši, nekaj si v usta vzame, pozanima se, kaj bo jedel, potem se gre preobleči, skratka, priveže si dušo k telesu, ne, kot rečemo. In potem
se malo sprostiva, malo klub, mi rečemo. Kosilo, potem načrtovanje, pride potem oče že izza svoje pisalne mize v našem primeru ali v drugih primerih iz službe. Se proba organizirati, da je družina vsaj tam najkasneje ob 3, 4 skupaj. Da potem preživi zelo pomembno tudi ta popoldan in zvečer, še prav posebej z molitvijo in potem kakim branjem, recimo iz Skotum Fidej kakšne knjige. Naši trenutno berejo Vendejo, vsi skupaj, to je zakon, to je po rožnem vencu, zobe umijemo, oni se zabarikadirajo tam v najino spalnico in potem je to, berejo to strašno zanimivo. Se pravi, otrokom je treba, če se vrne k temu fantu, ki je šel kritizirat ta mobitel v fantkovih rokah, ne, se pravi, velika napaka te modernistične pastorale je, da to se v nekih oblakih držijo. Mi torej katoliška cerkev ima ogromno zgodb iz preteklosti, imaš resnične zgodbe, ne, se pravi, ti lahko otroka do njegovega 15. leta naučiš celotno zgodovino cerkve, ne, tako vsaj po obrisih, ne, se pravi, vso evropsko zgodovino jim lahko razložiš skozi cerkvene oči. Se pravi, glavne svetnike, glavne koncile, ne, glede česa se je cerkev borila, ne, se pravi, za pravi nauk, ne, kakšne. To je recimo sploh za fantovsko populacijo, ker pač jih imamo, vidim, da ni noben dolgcajt, se pravi, teh se pravi verouk in večerno branje in to so vse tako zanimive stvari, da ni treba nobenih sneguljčic in ostalih izmišljotin in tudi ni treba iz verskih stvari delati izmišljotine. Ja, Don Bosco je imel fantka z mobitelom, ne, to mlade fante, jaz sem prepričana, odbija, ne, ker to, oni pač imajo radi realno, oni imajo radi jasne, resne stvari, in ker hočejo se inspirirati in se iz tega nekaj naučiti, da bodo potem tudi svoje življenje resno zastavili, ne pa da bodo blodili s telefončki potem do 40. leta, 50. pa mami hotelu ali babi hotelu, ne, zdaj že imamo babi hotel, ne, se pravi, ko cela familija se zateče babici na rojstni dan ali od svojega otroka ali pa, ne vem, nedeljsko kosilo konstantno pri babi in take stvari, to je neumnost. Ti moraš kot družina imeti svoje praznike, svoje nedeljska kosila in tako naprej, svoje božiče in to. Ja, se gre obiskat, ampak ne se parkirat. Ne vem, tistim, ki za to niso pristojni. No, ampak da se vrnem spet k tej mobi mami, ne, se pravi, ona nadzoruje tega otroka po mobitelu in potem ga tako se odbija, ne, se pravi, ta otrok se izmika tej kontroli, zato ker ta kontrola je navidezna seveda, ne, ker jasno, on ne ve, kakšen obraz ima ta mama v tem trenutku. Bolj je otrok mali, bolj on rabi ta obraz, ne, se pravi, neposredni stik. Kdo, kaj zdaj ona s tem misli, koliko resno misli, ni očesnega kontakta, kdor ima sinove, ve, ne, če nimaš očesnega kontakta, so ušesa izklopljena, ne. Nič mu ne diši, potem imaš pa te otroke, ne, bolj mu diši, ne vem, tisto, kar Volt prinese ali ne vem kaj. In tisto, kar njemu diši, kar mu Volt prinese ali ne vem kaj, McDonald's prinese, potem bo on poslušal, kaj Volt oziroma tisti, ki Volt vodijo, ali ki McDonald's vodijo, ali tisti, ki telefončke rihtajo oziroma jih nalagajo, tisti potem, ne, in potem si star 17, 18 let in tebe čisto nič ne briga, kaj imajo tvoji starši za povedati, ne, ker oni so tebe zapustili, oni so tebe pustili na milost in nemilost tem hijenam, ker sami se morajo reševati, sami rešujejo svojo, ne bom rekla, kaj, ne, svojo kožo, rešujejo sebe in svoje otroke puščajo na cedilu, ne, in zdaj, če se
Kaj je rešitev, ne? Zdaj, kdo pravi, ja, nimam jaz idealne družine, jaz sem že sredi življenja, zdaj sem že v predsedstvo zabluzla. Ozrimo se spet po zgodovini cerkve, poglejmo k Don Bosco konkretno. Don Bosco je bil otrok zlepljene družine, kako se reče temu, patchwork, ja, se pravi, združene družine, no, se pravi, oče je imel iz prvega zakona enega sina, Antona, potem je žena, mislim, da umrla in se je poročil drugič z Marjeto. In z njo je imel še dva fanta. In potem, ko je bil ta Janez, najmlajši sin, star 3 leta, je oče umrl za pljučnico in tako je ta uboga vdova ostala z taščo in 3 sinovi, se pravi z enim posvojenim in še z 2 svojima. In to ni bila seveda daleč od tega idealna družina. Strahotna revščina, to je, si predstavljate, Italija, druga polovica, torej sreda 19. stoletja ali pa začetek, tako bom rekla, začetek 19. stoletja, ker Don Bosco umre 1888 in se pravi začetek 19. stoletja, se pravi že takrat velike borbe za preživetje, potem velike borbe za vero. Ta mama je zelo veliko naredila, ga je sama katehezo učila, oziroma verouk učila, pripravljala na zakrament. Potem pa je imel niz dobrih duhovnikov, ki so se zavzeli in ga poslali v dobre katoliške šole in od tam je potem prišel v Torin. In tam sam, zanimivo, ne, to je meni zelo inspirativno pri Janezu Bosku, se pravi sam brez očeta, posvojenec od katoliških duhovnikov nekako, ne, se pravi duhovnih očetov, pride v Torin. In tam začne najprej z otroki, lahko rečeš otrok, ki so bili po zaporih, ker jih pač so pač zaradi manjših in večjih prekrškov prenatrpane jetnišnice. Tam je začel in potem je videl, ja, to ne bom nič naredil, to je vsakič vedno več teh mladih, podivjanih fantov. Jaz jih zdaj pripravljam na smrt, takrat je bila seveda še smrtna kazen in tako naprej. Je videl, da ko enkrat pridejo tja, je konec z njimi, več ali manj. Če so se tudi vrnili na ulice, so kmalu spet nazaj prišli v zapor. In skratka, iz tega potem dokončno videl in iz lastne zgodbe verjetno, da je treba to zapuščeno mladino vzgajati, da morajo dobiti očeta. Ne? In jaz, zato je Don Bosco tako neskončno inspirativen za naš čas in njegovi duhovni sinovi žal tega ne izvajajo, 100% ne, ker vsaj v Sloveniji ne, upam si trditi tudi širše ne, ker se zapirajo svoje mehurčke, tam imajo, da žalim je, imajo eno elitno gimnazijo za 2 oddelka, ne vem, morda 3. Se pravi, se ukvarjajo ne z zapuščeno mladino, ampak iz dobrih, relativno dobrih modernističnih družin in ne lovijo, se pravi, teh zapuščene mladine, ki je ogromno, ogromno zapuščene mladine zdaj po Sloveniji. Vzgojno grozljivo zanemarjanje. In namesto, da bi šli, pa bi vsem, vsakem večjem slovenskem mestu postavili eno preprosto, ne vem, pač neko središče, od kamor bi potem vabili mlade, najbolj zapuščene, ne? Namesto da bi imeli neko tehnično šolo, mogoče to, kar je Don Bosco imel, se pravi, da jih je učil, da si je potem tudi organiziral mlade fante, ki so bili mogoče 5, 6 let starejši od teh zapuščenih otrok in je te usposobil, da so potem se z njimi ukvarjali, so bili na igrišču, so imeli delavnice, so imeli inštrukcije za šolo, predvsem pa, kar je važno, Don Bosco je vse gradil na tem, da se je družil z mladimi, da je potem videl, ko je bil kjer žalosten, je rekel, kaj če bi šel v spovednico, šel v spovednico, potem zakrament obhajila in potem gremo dalje. Ne? In vse to. In biti z mladimi, ne pa, da zdaj postavljajo kip Don Bosco, da bi imel fanta z mobitelom, se pravi, požegna, da bi zdaj bil Don Bosco, ki požegna to stanje
ko starši sami zanemarjajo svoje otroke in hodijo po službah, mame govorim zlasti. In prazne družine, prazni domovi in z mobiteli v roke. In da bi zdaj to Don Bosco tako stoično zraven, ne, tako, ja, kako lepo, da gledaš svoj mobitel, ne, to je laž, to ne more biti res, ne. Don Bosco, dan danes, če bi hodil po Sloveniji, bi se ukvarjal z tistimi, ki so pomoči moška mladina, govorim. Potem za žensko mladino je ustanovil redovno skupnost, hčera Marije pomočnice, one so se potem ukvarjale, to je bilo ločeno, ne, to se pravi, to se je vsaka veja ima malo svojo specifiko, ne, ker je pač eni se ukvarjajo z moškim delom, eni z ženskim delom. Skratka, glavna filozofija Don Bosca oziroma pastorala je bila bližina, biti z mladim. Kar je meni zelo inspirativno, je tudi, kar se lahko od njega naučim, je to, da si z otrokom, ne glede na to, če je ura težka. Jaz si predstavljam, da Don Bosco ni bilo vedno fajn, tam, ko je bil že sploh, če je bil kak starejši, ne, pa je bila 3 pa 4 ure popoldne, verjetno se mu ni dalo iti na igrišče, ne. Bi verjetno kaj poležal, pa kaj prebral, pa kaj pisal. Pa je tudi to počel, seveda, v nočnih urah, spal zelo malo, ne. Nedosegljiv ideal za mene, ki pač malo preveč rada spim. Ampak je bil z njimi, ne. To je meni izredno inspirativno, da je on bil s svojimi fanti, on je in se je tudi zanimal za tisto, kar je njih zanimalo, ne. Je imel to filozofijo, da če se zanimaš za tisto, kar se oni zanimajo, potem boš jih pritegnil, da bodo prisluhnili tebi, kaj tebe zanima, ne, se pravi, on je z njimi brcal žogo, jih je našel v njihovi stiski, ko niso znali matematike, ko niso znali nič narediti, so se udarili po prsti, ko je šel pogajati se z njihovim delodajalcem, ne, to so bili mladi fantje, ki so jih starši pač iz obrobij Torina, ne, se pravi, pustili s kmetov, ker to je bila pač obdobje torej industrijske revolucije in so jih poslali v Torin delat, ne, pač najdi si, imam več otrok, lakota na podeželju, kuga je tudi bila takrat, ne, oziroma bolezni so bile tudi v Torinu. Skratka, so pač starši, tudi veliko jih je umrlo in to. In pojdi in se vsaj ti nekako pri 13, 14 so že fantje šli v mesto, ne? In tam so jih potem na veliko izkoriščali ti delodajalci v gradbeništvu in to. In Don Bosco kot dober oče je šel potem delati pogodbe s temi delodajalci. In individualno s vsakim fantom se je zavzel, si jih je vzel pod svoje očetovsko okrilje in veliko, veliko dobrega naredil. In tega ne delamo dan danes, ne. Zdaj vsak beži, tudi duhovščina vidim, ne, to vsak se zapre v svoj mehurček, redovne skupnosti, župnišča, vsak v svoj in komaj rešuje samega sebe, starši, tudi starši, ne. Jaz ne morem sedaj moram iti, midva, vsak čas se bova ločila, greva v diš, cele popoldneve preživiva ali pa večere preživiva na zakonskih skupinah ali pa ne vem kaj. Otroci so pa sami z ekrani in to je v prvi vrsti krivda nas, odraslih. Tako da ne si lagati, da bi bil Don Bosco fantka z mobitelom, oni bi dali te mobitele stran in bi se ukvarjali z njimi, ker moramo vedeti, da taki otroci, ki jim veliko daš, potem veliko še več potrebujejo in ti, ki so na mobitelih, so ponavadi zelo oveneli, ne, občasno sicer kako delikventno naredijo ali pa, ne, ampak tak otrok, ki se pa z njim ti veliko ukvarjaš, ima pa veliko raztrganih hlač, veliko umazanega dodatnega perila, imaš veliko dodatnih zoprnih vprašanj, veliko popoldnevov je zelo težkih, ker jih moraš priganjati k knjigi, jih inštruirati, veliko, ampak to so tisti milostni trenutki,
Ko si z njim, potem lahko steče pogovor. Ko on vidi, da ti ni odveč, da se trudiš, da ti ni odveč, potem se počasi napletejo pogovori, zelo, zelo globoki, zelo življenjski in vse obrestuje, ja. Tudi če ste sredi življenja in ste marsikaj zamočili, jaz sem prva, ki je veliko v življenju zamočila, veliko zamudila. Naš Bog je Bog drugih priložnosti, tretjih, četrtih, vedno vstati, iti naprej. Pa ne se bati svojih otrok. Odložite stvari, tudi jaz se borim s svojim telefončkom, preveč ga gledam, kaj šele mladi. Nehajte, če ste mobi mama, prisluhnite temu, da bi rada nadzorovala svoje otroke. Ampak ni to na daljavo, ne, ti se moraš postaviti kot v center doma, center doma ni lahko biti. Je zelo težko, je tudi psihično in tudi duhovno je zelo težko. Tam se postavi z Božjo pomočjo in od tam potem poteka vzgoja. Tam. Hvala za vašo pozornost in z Bogom.